Pozdravljeni na osmi etapi Giro po Italiji. Danes je spet šprinterska, čeprav je tukaj vmes 10 km klanca, s povprečnim klanom 5,9%, ampak mislim, da bi vse šprinterske ekipe morale svoje šprinterje privleči preko tega klanca v glavnini, potem je še tukaj 7 km precej položnega, sicer se je maksimalno povzpne na 10%, ampak povprečni naklon še vedno ostane 4%, tako da če to bi potem imeli, imajo verjetno potem šprinterji še dovolj časa do cilja, da se priključijo spet glavnini in poskrbijo, da je to ciljni finiš na koncu etape. Nekaj malega hribčka na koncu še vseeno, ampak pričakuje se glavni šprint. In spet med favoriti Van Aert, to je naš favorit, potem imamo še Gavirjo, Juvana in vse ostale šprinterje na tem turu. Še vedno Rogič Roza, danes se počuti precej bolje kot včeraj. Danes malce slabše samo Dumoulin, ampak ni nekaj bistvenih težav. Tako da se slišimo potem okrog prvega vmesnega šprinta in pa na klancu druge kategorije, ko se bo verjetno naredila mala selekcija. Približujemo se vmesnemu šprintu, tako da nekaj se iz šprinterske ekipe postavlja na čelo glavnine. Za te dve točki bodo kar konkretno pošprintali. Sam Bennett je osvojil ta vmesni šprint. Zdaj se bo pa spet na čelo glavnine postavil Laurent Deplus, če bo našel pot mimo in potem potegne spet glavnino proti ubežnikom. Trenutno je zaostanek dobri 2 minuti in pol skoraj, ampak ker se bo kmalo začel klanec, mislim, se bo hitro stopila ta prednost. Že zdaj je padla na 2 minuti. Pravzaprav bomo poskrbeli, da bo Van Aert bližje spredaj, zato da bo lažje prišel čez ta klanec. De Plus bo kar svojim tempom držal močen tempo, da kdo odpade. Lahko bi pravzaprav v teh 10 km kar naredil razliko. Dajmo De Plusa še malo pojačati. Pravzaprav George Bennett, Krajsvejk, koga Krajsvejk, Mirka Rogliča, ki je Roglič in pa Dumoulin lahko prijeta bolj naprej. Tukajle, da ne bo slučajno kakšnih težav. Pobeg je samo še minuto spredaj, se najboljši v pobegu. To je Bertazzo, čeprav ni, ne vem kako je on tukaj glede na njegove zmožnosti kolesarjenja v hrib. Z njim Oliveira se mi zdi precej bolj primeren, da bi bil prvi, ampak De Plus je ujel že Oliveira, še 20 sekund pa je do Bertazza. Če pogledamo bolj na konec, si naši so spredaj, tako da prav hitro ne gre nazaj. Ne gre tudi takole, ne, sem mislim. Ali že kdo odpada? Še vedno so si dobro držijo. Tukaj je sicer kakšen od favoritov, je recimo Van Hojdonk je prejle držal tempo za šprint, od počasi odpada. De Plus, dajmo še malo na vid. Effort, dajmo 90, pa da vidimo, kako se bodo držali v zadnji šprinter. Prvi že začenjajo odpadati. Dalla Valle, Arendt je bil tudi v pobegu, Rota se še komaj drži. Čeprav se jim gre kar dobro, ampak De Plus mislim, da zdaj s tem tempom lahko kar naredi neko selekcijo. Seveda naši so si dobro živijo, tudi Van Aert je še vedno zraven, brez večjih težav. Tony Martin jih ima še največ. Tudi George Bennett, ampak tudi no, De Plus je malo spustil. Tako da zdaj gre na čelo Krajsvejk še za ta kilometer. Pobegnil pa je, uspel je pa pobeg Nejlencu in pa Frajleju. Zdaj, da Krajsvejk ni najboljši izpostaš, precej boljši, da je De Plus, bo De Plus še vedno spredaj. Krajsvejk pa gre nazaj k svoji nalogi branjenju oziroma rezanju vetra Rogliča. Tudi Tony Martin in George Bennett
kot v Narca uspeli preživeti brez težav in se bodo zdaj na spustu malce spočili, potem pa se spet slišimo pred ciljem, varskim ciljem četrte kategorije, če bo slučajno prišel do kakšnih sprememb in pa pripravi za prve šprinte. Na vzponu četrte kategorije se ni zgodilo nič posebnega, malce smo sicer razrečili, da se ne par pomočnikov je odpadlo, ampak zdaj kar naenkrat se je pokazalo, da je nastala razlika med skupino prvih 26 in ostalih 136. Pravzaprav je to ta razlika. Tudi Pino je v tej drugi skupini, Frajle in Viviani tukaj zaostajata. Tako da trenutno imamo spredaj Tonija Martina, ki bo poskušal res narediti to razliko malce večje, ampak mislim, da tole brez težav. Ja, evo, so že polovili takoj. Toni Martin trenutno vodi tole etapo dalje, se glede na to, da jutri na sporedu precej gorska etapa, lahko danes njega malce bolj porabimo, kot pa ga bo jutri prišel prav v hribih, tako da bolje, da De Plusa in pa Beneta in podobne kar spočijem. De La Cruz je padel in očitno je odstopil z dirke, to je trenutno zadnji Dalla Valle, naši pa vsi v prvih 20-ih nekje. Toni Martin do konca je še 35 km, kar navija močen tempo. Spet se je naredila razlika tukaj med prvo in drugo skupino v glavnini. Spet so priključili zraven. Vendar se to kar najprej stane ponavljati, tako je to mi je zelo zanimivo. Martin je porabil svoje naboje, sedaj bo spet prevzel pobudo De Plus. Toni Martin gre pa spet malce bolj varovati Van Aerta. Kje si De Plus? Pridi naprej. Kar neprestano se pojavljajo neke luknje tukaj v glavnini. Očitno je kar močan tempo dober odgovor na to, da se to dogaja. Čeprav zdaj je prevzelo vodenje ekipa UAE in pa Lotto Soudal, se pravi so že ekipe šprinterjev na poti, da poskrbijo za svoje šprinterje in poskušajo osvojiti etapno zmago. Spet je prišel do luknje, moramo vklopiti najboljših 10, da vidim, kje je to Pino. Ti bo Pino, kje pa si? Dvomim, da je tako zadaj, da ga samo tukaj ne opazim. Čeprav grem pa vseeno, je na svojem mestu, v modri majici, ne, drugega najboljšega v točkovanju za gorske cilje. De Plus, še vedno sprejali. Do konca še 25 km, tako da jaz mislim, da lahko počasi kar naredimo šprinterski vlak. Toni Martin je zaostal malce z drugi skupini. Spet nekaj baje favoritov tukaj. Kar lepo je raztegnjena glavnina. In bolj, ko bo raztegnjena, lažje bo zmagal Van Aert. Jaz sem se podločil, da zdaj le pripravim šprinterski vlak, tako da prvi bo De Plus, za njim bo Bennett, Dumoulin, Roglič, Krajsvek bo za Bennettom, Van Aert bo za Krajsvekom, oziroma Krajsvek za De Plusom, tako. Ker Van Aert se nam more poštartati pred Dumoulinom in pa Rogličem, ko bo šlo za šprint. Zdaj pa De Plus kar naprej. Do konca še 24 km, tako da izgleda, da smo ali spet na štartu ali cilju, tako glede na to, ta roza. Ponovno mislim, da bomo naredili, to je bil prvi krog, se pravi, mislim, da sledite še dva kroga, če glede na tale zemljevid, ki ga vidimo tukaj. Tako da tudi teh 10 km še ni prava oznaka do konca etape. Nas je pa še 43 v prvi skupini, tukaj je kar nekaj zaostalo, se pravi tukaj v tej skupini tudi Toni Martin, ki se poskuša obdržati v tej skupini. Spredaj De Plus popušča in Alaphilippe se je skupino nekaj kolesarjev odpeljal 13 sekund naprej. De Plus priključuje. Kar priključi se tole. Spet je skupina
Znači, Husario, George Bennett gre naprej. Kraj svek za njega, De Plus poskusi za kraj sveka. Kole. Vojt Bennett, Bennett. Bennett ni ravno najboljši. Tem smukanju naprej skozi glavnino. To ko pažem, ko prinaša vodo, tako da tole ne bo najbolje. Tudi ostali so ostali, ker se sledijo v De Plusu. De Plus, ti si upravil svoje, ti naredi, kar je potrebno. Bennett je tudi upravil svoje kraj, svoje gre naprej. Bennett za enkrat še sledi do Mulenu, če bo slučajno prišlo do te potrebne zadeve. Krajsvek pa naprej, za njim Van Aert, Roglič in pa Dumoulin. Še 35 kolesarjev v tej skupini. Krajsvek lepo vodi, šprinterski vlak, Jumbo Visme, De Plus se še drži skupine. Tukaj pa Tony Martin v skupini z večjimi favoriti. Tukaj vidimo Chris Froome, še kar nekaj drugih dobrih kolesarjev. Ampak Krajsvek še vedno lahko vodi še tako. Zadaj pa se je zgodil padec. Ivan, Yates, Gaviria, kar nekaj dobrih kolesarjev. Tudi Simon Yates, ki je trenutno deseti in zaostaja že kar precej za glavnino. Vendar mi branimo roza majca, tako da to se nas ne tiče, to bo njegov problem nastal. Imamo še 27 kolesarjev v tej skupini. Tukaj je Adam Yates na 13. Simon je padel, on Bennett ne more več, Bennett bom spustil, da gre po svoje. De Plus se še nekaj trudi, ampak tudi ne bo. Sedaj bo na vrsti Dumoulin, da potegne, da bo skusi še za Van Aerta pripraviti dokaj soliden izhod za šprint. Zato da bo še mičkeno klanca, lahko tudi napade Van Aert že malo dlje, ker je vseeno kar močan. Jaz mislim, da bi lahko bilo to dobro presenečenje. Dumoulin še malce močneje navi tempo. Van Aert pa gleda na to, da se tudi proga spušča, lahko bo že po štarta. Dumoulin mu bo sledil. Kaj se dogaja, zakaj se tam spreminja se tisto na levi strani? Dajmo takole, Dumoulin za Rogliča. Roglič, slediš Van Aertu, Van Aert ima že šprint. Še dober kilometer do cilja, Roglič po šprintej, Dumoulin tudi počasneje. Van Aert v boju z Demarom, Delavale še zaostaja za en krog. In pa Trentinom. Van Aert, ne, mislim, da bo to tretje mesto. Ne, drugo. Te je Martina. Trentina, pardon. Potem pa vsi ostali naši tukaj, Krajsvek, malce zaostanka De Plus in Bennett tudi. Tony Martin pa precej bolj zadej. Dajmo mu še vse en možnost, da pošprinta. Vendar teh par mest, ki predvijo, to ne bo spremenilo bistveno skupnega razvrstitve ali pa pač njegove vrstitve nasploh, ker ne glede na to, jaz še vseeno trenutno 99, morda zdaj le. Kaščo mesto se spremenilo njegovo vrstitev. Počakamo še, se pravi, Delavalea. In če pogledam, se pravi, podijem zmagovalec Arnaud Demare. Še vedno skupno vodi Primož Roglič, tudi najboljši v točkovanju gorskih ciljev in pa ciljev nasploh. Tukaj se je spremenilo, Wout Van Aert je trenutno drugo vrščenje v teh točkah, tretji Dumoulin, tako da naslednji etapi bo Wout Van Aert nosil vijolično majico. Iguita še vedno najboljši mladi kolesar, ekipno pa še vedno Jumbo Visma nepremagljiva trenutno. Če pogledamo, se pravi, skupno vrstitvu se bistveno ne bi smelo spremeniti, čeprav tukaj očitno so kar precej ujeli, ker ne vidim razlike vse do 83. mesta, kjer je Caleb Juvan, čeprav je bil deležen upad, tako da verjetno so tudi
Bi moral tudi ujeti jajc. Ali pač, če pogledam še malce naprej, nikjer ne vidim jajca. Danes je zaključil samo David La Cruša, vedno 171 tekmovalcev. Simon Yates je še vedno na 10. mestu, tako da razlike med najboljšimi ostajajo enake. Spremenilo se je, kdo bo nosil vijolično majico. To je pa to. Tako da za nami je 8. etapa Gira. Pred nami jutri nas čaka 9. etapa, potem sledi dan počitka. In v 9. etapi nas čaka kar precej klancev. Začne že prvi klanec, je prve kategorije. Potem je dolg vzpon klanec druge kategorije, še en malce krajši in bolj starom klanec druge kategorije. Pa tudi na koncu je še nekaj klanca, tako da naslednja etapa bo kar zanimiva, naporna in se je že veselim. Tako da najlepša hvala za spremljanje te etape, kolikor se želite še pogledati naslednje. Se naročite na moj kanal, stisnite kako šeček ali pa dajte kakšen komentar, kaj vas moti, kaj bi izboljšali in pa se vidimo potem. Jutri.